Se mi zdi, da ves čas poudarjamo, da k varnejši vožnji pripomorejo dobre gume, ABS, ESP in seveda naša strpnost. Vse drži, je pa zadnja leta še en segment zelo popularen in tudi pomaga. Mobilne aplikacije. Pa v mislih nimam Facebooka, ta ne bo med vožnjo, kar lepo izklople, niti ne aplikacije volan, čeprav na njej vedno najdete kaj zanimivega. V mislih imam aplikacije, ki neposredno pripomorejo k temu, da je vožnja varnejša ali pa udobnejša. Ena takšnih je promet.si oziroma Dars Promet Plus, če govorim prav o aplikaciji za telefone. Ta zadeva je super, še preden se usedete v avtomobili, nekam odpravite ali pa ko ste že na poti. Preko nje lahko namreč v realnem času pogledate, kje so zastoji, kje je prišlo do nesreče, je morda del ceste, po kateri se nameravate peljati, zaprt zaradi snega, dela na cesti ali česa podobnega. Na ta način se boste tudi znali prilagoditi in pravočasno splanirati svoj odhod. Brane, aplikacija Dars Promet Plus je polna enih zanimivih in koristnih informacij. Od kod črpate podatke? Mi smo v aplikacijo poskušali speljati vse vire, ki jih imamo tudi v prometnem informacijskem centru, ki jih ponujata upravljavca avtocest in upravljavca drugih državnih cest, se pravi Direkcija Republike Slovenije za infrastrukturo in Dars. To so podatki iz kamer, iz števcev prometa, podatki od uporabnikov so zelo dragoceni, tudi od policije, predvsem o nesrečah, na primer od policije dobivamo podatke. Kakšen pa je zamik v aplikaciji, ko se nekaj zgodi, preden je to zapisano na njej, oziroma ko se ena stvar že reši, preden ne, se potem to sprosti? To je zelo odvisno tudi od vira. Naprimer, če imamo vir, ki je iz sistemov, potem je ta zamik praktično minimalen. Največkrat je to do 2 minuti. Koliko aktivnih uporabnikov pa ima aplikacija? Po naših informacijah mi spremljamo, kolikokrat nekdo se aplikacija dvigne, se pravi, kolikokrat se uporablja. Teh uporab je približno med 300 tisoč do 500 tisoč na mesec. Nekaj podobnega ponuja tudi AMZS, ki ima še funkcijo radar, alarm, ampak vi se itak vedno vozite po omejitvah. In še polno drugih pomembnih informacij najdete na njej. Še eno zelo uporabno aplikacijo imam, ampak to že najbrž dobro poznate. Triglav Drive. Ne samo, ker z njo lahko prihranite, ampak ker vam z odstotki odličnosti po vsaki vožnji lepo pokaže, kako pridni oziroma poredni ste bili. Če želite biti dobri, bo treba voziti premišljeno, to pa pomeni, da ste potem bistveno bolj varen voznik. Nagrada je kar 25% nižja zavarovalna premija. Se veste, če se pozna v žepu, smo najbolj veseli. Zakaj aplikacija Triglav Drive povečuje dejansko varnost? No, aplikacija Drive pri končnem izračunu ocene vožnje upošteva najbolj ključen element varne vožnje, to je hitrost. Poleg hitrosti pa pri izračunu ocene upošteva tudi prekomerne sile pri zaviranju, pospeševanju in vožnji v ovinek. Če od skupno 100 možnih točk zberete vsaj 90 točk, ste zato nagrajeni. No, uporabniki so ugotovili, da v bistvu so bolj pozorni na vožnjo tudi takrat, kadar aplikacije ne uporabljajo, so bolj pozorni pri zaviranju, se pravi ohranjajo večjo varnostno razdaljo. Torej smo ugotovili, da ni samo nižja zavarovalna premija tisti razlog, zakaj bi uporabljali to aplikacijo, ampak nasploh radi vozniki sami sebe preverjajo. Če je samo posreden učinek, je super, ne? Telefon v rokah med vožnjo nikakor ni pametna stvar, zato imajo najnovejši avtomobili Android Auto oziroma Apple CarPlay, s čimer se zaslon in funkcije vašega telefona prezrcalijo na ta večji zaslon in potem je vožnja varnejša. Uporabljate pa lahko tudi navigacijo Google Maps, ki je po našem mnenju ena najboljših. Torej, celo z aplikacijami ste lahko bolje pripravljeni na samo vožnjo, tudi bolj varni, samo telefona med vožnjo ne uporabljate. Roke vedno na volanu, pogled pa usmerjen na cesto.